10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kaj pride na misel, ko slišimo besedo YouTube? Verjetno omači videi, glasbeni spoti, morda kakšni naredi sam vodiči. Ampak YouTube je danes toliko več, postal je prava globalna kulturna in gospodarska sila, z zgodovino, ki je, presenetljivo zapletena in fascinantna. Poglejmo si torej, kako je zrasel ta naključni imperij. Šli bomo skozi 4 ključna poglavja YouTubeove poti. Najprej, kako se je vse skupaj sploh začelo, pa potem ta neverjetna eksplozivna rast in prevzem strani Googla. Nato bomo videli, kako je zgradil celoten ekosistem in na koncu, s katerimi težavami se sooča danes, ko nosi to težo krone. V redu, pa začnimo na začetku. Kako se je rodila ideja za YouTube? No, izkaže se, da je ta zgodba precej bolj zavita v meglo, kot bi si mislili. In poglejte tole. Že takoj na začetku uradna zgodba pade v vodo. To je izjava soustanovitelja Steva Chaina, ki v bistvu priznava, da je bila tista slavna pripoved o tem, kako niso mogli deliti posnetkov z večerje, najverjetneje samo dober marketing. Torej, kaj je mit in kaj je resnica? No, medtem ko se je zgodba o večerji prijela, soustanovitelj Javed Karim trdi nekaj drugega. Pravi, da je ideja prišla iz frustracije, ker na spletu ni bilo mogoče najti posnetkov 2 velikih dogodkov tistega časa. Ampak, kar je še bolj noro, prvotna ideja sploh ni bila platforma za deljenje videov. Bil naj bi video portal za zmenke. In če kaj ponazarja te res skromne začetke, je to tole. Čisto prvi video kadarkoli naložen na YouTube. 18 sekund. Soustanovitelja Javeda Karima v živalskem vrtu. Brez montaže, brez scenarija. Samo fant pred sloni. Neverjeten kontrast z današnjim stanjem, kaj ne? In zelo kmalu je YouTube ustvaril čisto nov spletni fenomen – viralni video. Ta koncept, kjer se vsebina širi sama od sebe kot virus, je postal DNK YouTuba in ključ do njegovega neverjetnega uspeha. In prvi pravi test viralnosti je bil ta legendarni skeč. Čeprav je bil naložen neuradno, brez dovoljenja, je dokazal, da ima platforma neverjeten kulturni doseg. Seveda pa je to hkrati sprožilo tudi prve velike težave z avtorskimi pravicami, saj je lastnik vsebine, NBC, zahteval takojšnjo odstranitev. Ta zgodnji uspeh je platformo dobesedno izstrelil v orbito. Sledilo je obdobje tako hitre rasti, da je bilo skoraj nemogoče dojeti. Poglejmo si tole časovnico, ker je res neverjetna. Februarja 2005 so šele registrirali domeno. Aprila je bil naložen prvi video. Že julija naslednje leto so imeli 100 milijonov ogledov na dan. In samo nekaj mesecev kasneje jih je kupil Google. Vse to v manj kot 2 letih. In da si lažje predstavljamo te številke, samo tisti en sketch Lazy Sunday je na različnih neuradnih posnetkih zbral več kot 5 milijonov ogledov, preden so ga sploh uspeli umakniti. To je bil jasen znak, da se je rodila nova medijska sila. In ta sila je imela svojo ceno. Google je na mizo položil osupljivih 1,65 milijarde dolarjev. Za platformo, ki je obstajala komaj leto in pol. Danes se nam to zdi genialna poteza, takrat pa so mnogi mislili, da je to čista norost. Z Googlom se je začelo novo obdobje in definiralo ga je eno geslo. Broadcast yourself, oddajaj sebe. Ideja je bila preprosta, a revolucionarna, dati vsakemu posamezniku moč, da postane svoj lasten medij in deli svoje zgodbe s celim svetom. Ampak seveda YouTube ni mogel zavedno ostati pri domačih posnetkih. Pod Googlovim vodstvom se je začela transformacija v nekaj veliko večjega. Platforma je začela rasti v vse smeri. Tu ni bil več samo en YouTube, postal je cel ekosistem. Dobili smo premium za gledanje brez oglasov, Music kot tekmeca Spotifyju, Kids za varno okolje za otroke, TV kot alternativo kabelski in seveda Shorts kot odgovor na TikTok. In vsa ta širitev se je seveda poznala v denarnici. Poglejte tole rast prihodkov od oglasov, številke so naravnost nore. V samo 6 letih so se prihodki skoraj početverili. YouTube je postal eden ključnih stebrov Googlovega imperija.
In če se vam finančne številke zdijo velike, počakajte, da vidite količino vsebine. Že leta 2019 se je na YouTube nalagalo več kot 500 ur videoposnetkov, vsako 1 minuto. To je toliko vsebine, da je en človek ne bi mogel pogledati v celem življenju. Ampak, kot vedno, s tako ogromno močjo in vplivom pridejo tudi ogromni problemi in odgovornosti. YouTube se je znašel pred vprašanji, na katere ni imel lahkih odgovorov. In v samem srcu vseh sodobnih težav YouTuba leži en temeljni nerešljiv konflikt. Na eni strani je obljuba odprte platforme, kjer lahko vsak objavi karkoli. Na drugi pa so oglaševalci, ki plačujejo za vse to, in ti želijo, da so njihovi oglasi prikazani samo ob varnih, neproblematičnih vsebinah. To je nenehno vlečenje vrvi, ki definira skoraj vsako odločitev, ki jo platforma sprejme. Eden prvih problemov, ki je skoraj pokopal platformo, so bile avtorske pravice. Kako to rešiti v takem obsegu? No, YouTubeov odgovor je bil tehnološki. Razvili so izjemno zapleten sistem, imenovan Content ID. In kako to deluje? V bistvu precej preprosto. Ko nekdo naloži video, ga sistem avtomatsko preveri in primerja z ogromno bazo avtorsko zaščitenih del. Če najde ujemanje, da lastniku avtorskih pravic na izbiro. Video lahko blokira, ga monetizira za sebe ali pa samo spremlja njegovo gledanost. Seveda pa avtorske pravice niso bile edine težava. Daleč od tega. Leta 2017 so se oglaševalci uprli, kar je vodilo v drastično strožja pravila za služenje denarja, ustvarjalci so to poimenovali adpocalypse. Potem je prišla ogromna kazen zaradi kršenja zasebnosti otrok, ki je popolnoma spremenila pravila za otroške vsebine. Celo na videz majhna sprememba, kot je odstranitev števca nevšečkov, je sprožila val kritiko cenzuri. In ti boji se nikakor ne končujejo. Zadnja fronta, ki jo verjetno čutimo vsi, je globalna vojna proti blokatorjem oglasov. To spet kaže na tisto večno napetost med YouTubovim poslovnim modelom, ki sloni na oglasih, in željo uporabnikov po čim bolj nemoteni izkušnji. In tako pridemo do končnega, morda najpomembnejšega vprašanja. Kaj YouTube sploh je danes? Je res samo nevtralna tehnološka platforma, ki gosti vsebine? Ali pa je s svojimi algoritmi, pravili in poslovnimi odločitvami v resnici postal najmočnejši, najvplivnejši medijski založnik na svetu? Pa če si to prizna ali ne. Odgovor na to vprašanje bo oblikoval prihodnost nas vseh.